A što ti začeo? Najprej uradni del, ti se pa moramo povedati, da ne bo kakšne štale. Dobar dan. Živjo. No, jaz sem imel to presneto srečo, da sem mali izzival našega Mateja in on je izziv sprejel. On se je odločil, da bo dejansko tvegal in vrgu svoj Sony Xperia Z3 v pivo. Zdaj, malo ga mora prej še zamašiti, veš. Zdaj, v bistvu, Sony prav, da tale telefonček zdrži... Za vodo. Ne? Mi imamo pa zdaj nekaj drugega tam, pač. Ja, odločili smo se, da bi mogoče pa poskus bil vendarle bolj na hard, ne, bolj avanturističen in pivo je zagotovo veliko bolj nevarna tekočina kot voda. Se veste, Ministrstvo za zdravje opozarja, piti alkohola škoduje zdravju. Da prav je to rekel. Da jaz predlagam, da to čim prej opravimo, ne, ja? Da damo, najprej bi bilo fajn, da razkužimo vse skupaj. Se pravi, Dejva najprej uprati tole kriglo. Kriglo bomo uprali, zato... Pa telefon bomo tudi uprali, zato da bo pivo pol še užitno. Da bomo lahko pivo pol spili. Pa je z nama. Pešnik se že vnaprej upravičuje, ker bo krigan, ne, ker žena bi zika rekla, da malo pomine. Dajmo pešnik malo delati. On za take krigle pa še... Mislim, hvala steklarni Hrastnik. 5 litrov gre noter. 5 litrov, dragi moji. Čaki, da je še telefonček operam. Dragi moji. To je vse za samo higieno, se drugače. To ne počnite tega doma. Sploh, če nimate Z3. A gremo ven? Ma, mamo, to je super. To je top. Top. Pa že sama krigla je težka, je bela cesta. Opala. Scena je padla. Ampak jaz mislim, da itak jo moramo na hitro uničiti. Adej, toč. Lepo peče. A ja, čakaj, da ti malo pomagam. A lahko povejo naslov pečnik? Ker ne vem, če mu lahko mi pol se postanka. Lejo, Roxy! Jaz bi rajš videl, da ne, no, ker ni toliko piva, da mi ne bi mogli tega spiti. Pa tudi za volan ne bomo šli, ne, tako da... Sine, prosim, če psa odpeleš, ker očitno bi tudi on rad pivo. Čaki malo. Ja, pa imaš ti dost piva, da se bo ta telefon potopil. Imam še rezervo. Čaki. Evo ga. A tole me pa res zanima. A ti povejo, da minister upozarja? Ja, minister... minister upozarja, da piti alkohola škoduje zdravju. A jasen? A misliš, da ga je dost? Samo imamo ful pene zdaj. Da se pene bojiš. Kole. Čak, sam da še jaz objavim. Da zdaj pa, to so bile predigre. Morda še zadnja slika tega telefona. Ja, mogoče gre to. A mimo grede, razlog, zakaj to počneva, ne? Ker samo najboljše lahko gre z nama v nedeljo, ne? Ja. Mi da so dva norca, ki greva na 21 km. In gremo v živo. Mislim, greva tja nepripravljena, ker pripravljeni tja sploh ni izziv. Tako. Ok, ravno ker sem objavil post. Slikca, morda zadnja slika tega telefona. Moramo še muziko naštimati, da boste lahko videli, zakaj gre. Ja, da dela, ne? Da dela, čaki. Da nastavim. Play. No mercy, jao. Where do you go? Evo, dela, muzika. Radio 1 nam dela podporo. A smo zikr? Ja, zdaj je žitko deleč, vrst. A se vidi kaj? Čakim, še prej kamerco potopil.
Čak, kako naj ga dam? Mislim, mi smo krigel, umil. Čaki. Ole se ni dober začel. Ampak kaj še dela? Zaslon še dela? Muziko smo prekinuli pa. Čaki. Joj, ne ženi tega posnetka kazati. Ej, sam zanimivo je to, da v bistvu smo mi krigel umil zato, da bomo potem lahko... Sej sem si tudi roke umil. Ja, da bomo lahko pili iz tega krigla, ti pa s tem parkalcem noter. Aha, ok, piska še, dela še. Ok, nič, dajmo noter. Sam lahko bi ga še malo bolj potopila, ne? Čak, prinesem jaz še malo petka. Tole pa bo. Čaki. Malo noter, malo krigelček. Se ne moram verjeti. Peter, boš malo? Itak. Peter je namreč najin asistent. Seveda, član uživo .si. Mojster spletnih prenosov. No. Vse pa nam zdi noto. Ja, kaj Peter, malo te lahko pohvalimo, ko smo priden. Vse vem, da si zaradi pira prišel, ne zaradi najo, ampak lej. Ja, zdaj pa pira ni več. Vse, kar je, je tele noter. Peter, se vidi, a je telefon še živ? Hodima. Miga. A? Miga. Nekaj utripa, ne? Ja, miga. Še diha. Alo, a me slišiš, a delaš še, a s crknu? Prav da dela, odgovarja. Ja, lej, Viber sem dobil sporočila, kdo mi zdaj na Viber piše, ne moram zdaj do Viberja. Čaki, kva pa piše? Kva pa piše preklič, Madonca, slabo se vidi. Čaki, malo bom penca umaknil. O, to, smart. Zdaj pa na Twitterju. Nek tweet si tudi dobil. Aljaš Peter, kdo ti piše? Aljaš Peter? Sin ti pisal. Kva pa piše? Ej, Gregor Žvan te kliče. A res? No moram vedeti. Žvan, pa kako veš? Gregor Žvan, verjetno... Evo, Gregor Žvan ga kliče, telefon zvoni. Daj še kaj. Ne, veš kaj? Moje kliče za per, da rad bi prišel na per. Ne, dajmo se tako zmen. Vsi, ki Špeharja poznate, pa gledate tale prenos, dajte ga zdaj poklicati. Bomo pogledali, kdo še kaj kliče. Wow. Dajmo, no, poleg Gregorja Žvaba. A veš, kaj ti sin napisal? Ko? Ne pozab, da je reklama do pol ure in vse pokrove zaprite. Sin ti v bistvu... A ne, to... Ne, pazi, to ti je pa Petra Rolih. Aaaa! Petra Rolih ti to... Petra je namreč od Sonja. Tako da, Viber dela, telefon še dela. Ja, in očitno pri Sonju spremljajo ta znanstven poskus. Počutam se kot doktor. Lahko me kličete doktor Pečo, ne? Ej, Pečo, a vidiš čez pivo? Aljaš Pehar mi je to poslal. Aljaš, vidim. Videl sem tvoje sporočilo. To je to, jaz mislim, da lahko zdaj preverimo, katere SMS-e si dobil. Jaz mislim, da bi ga potegnil ven. Ok. Pozor. A si si roke umil ti prej? Seveda. Gremo. Nina Tomše te tudi kliče. To pa je punca, ena. Ja, ja. Nina, ne morem zdajle, če gledaš. No, telefon še dela, ne? Po mojem ga moraš obrisati. Mamo, kakšno? Polover. A ja, seveda. Ja. Seveda. Res si prijazen fant, no. Normalno, mamo, mi cunce, mamo. Ni panike.
Novšne špira dubu. Po dolgem času bo špehar spet dišal. Tako da vidim, kaj piše Eva Kovač. Ha, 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 bravo Matej in Pečo, kipira prinesi na naslednji sestanek. Ok. Ok, Eva, zmenim. Naslednjič si lahko tudi ti zraven pri poskusih. Bomo tebe v pivo dejali. Alo? Alo, rabeš pirček. V glavnem, SMS-i delajo. Halo? Žena se ti noče javiti. Rebeko, dremel imaš. Daj, poklič. Njeno telefonsko. Ne, čak, to ne smemo kazati. Pa da vidimo, če se nam bo Rebeka javila. Ja, Rebeka, živjo! Kaj je rekla, sam sekundo? Ja, malo slabo te slišimo. Veš kaj, en test delamo na telefonu, v pivo smo ga dali, pa če dela. Ja, in ti z bila ta prva, ki smo se spomnili, da bi te poklicali zaradi tega, ker ima zdaj te lepe fotke na albumu. Čak, dej, zmeni se ti z Rebeko. Dej, ti pa zaključno. V glavnem, poskusil, spel. Izdala nešto ni jaz, sem tudi ni. Počutil sem se kot pravi znanstvenik. Xperia Z3, Sonyjeva Xperia je dokazala, da lahko tudi v piru zdrži, ne samo v vodi. To je vodotesen telefon in v glavnem nam preostane samo še to, da se Sonyju zahvalimo, da se zahvalimo steklarni Hrastnik, ki je tale čudovit krigel posodila. Pivovarna Union je tudi del tega projekta in nač, moramo ga zaključiti, tako da... Na zdravje. Lepo se imejte, na zdravje. Čak. Sam jaz to ne moram zdigen, stari. Daj ti mi pomagu, no. Sej dober, sam je pa težek. Adio. Abe nekaj te klica. Adio. Čau, ugasem.